No, najprej bi rada povedala, da to pravzaprav niso samo stališča Zveze društev upokojencev, ampak tudi stališče zlasti in to zelo definirano stališče Zveze svobodnih sindikatov Slovenije in tudi stranke Desus, ki smo bili skupaj včeraj na sestanku, na katerem smo v bistvu usklajevali naša stališča in ugotovili, da imamo pravzaprav zelo podobna stališča. Torej gre za predlog zakona o demografskem rezervnem skladu. Tako je, gre za predlog zakona o demografskem rezervnem skladu, ki ima nekaj bistvenih pomanjkljivosti, ki so pa tako zelo upletene v sam zakon, da je nemogoče pričakovati, da bi ga lahko popravili z vlaganjem amandmajev. Zaradi tega bomo predlagali ministrici za finance in če od nje ne bomo dobili primernega odgovora, bomo predlagali tudi vrhu koalicije, se pravi vsem trem predsednikom koalicijskih strank, da se o tem resno pogovorimo in zakon hitro, ker zakon je formalno pripravljen in ga je zato lahko v predhodnem postopku generalno popraviti. Kaj je treba popraviti? Prvič je treba vedeti, da v zakonu ni dovolj jasno opredeljenih virov, trajnih in zanesljivih virov za polnjenje sklada, ki ga je treba polniti brez kakršnega koli praznjenja tam nekje do leta 2040. Ti trajni viri, ki so tukaj navedeni, to je 10% od prodaje premoženja, državnega premoženja in 10% od dividend, ki jih je deležna država, je vir, ki je, ne moremo mu reči, da je trajen, zaradi tega, ker država nima več kaj dosti premoženja, ki bi ga lahko prodajala in tudi dividende so dokaj, bom rekla, volatilen pojav, ker se ne ve točno, ali kdaj in koliko časa bodo dividende na razpolago in kdaj jih sploh ne bo. Vemo, da do leta 2014-15 dividend praktično ni bilo iz teh kapitalskih naložb, ki jih ima država v različnih gospodarskih družbah. Druga stvar, ki je to, da nimamo nobenega, da je zakon tako zelo prepleten z zakonom o Slovenskem državnem holdingu, da je evidentno, da naj bi sklad postal popolnoma odvisen in podrejen odločanju in upravljanju Slovenskega državnega holdinga. S tem se mi nikakor ne moremo strinjati, zaradi tega, ker če drugega ne, je takoj na začetku navedeno, da naj bi bil sklad neodvisen in avtonomen, s takimi navedbami, kot so v samem zakonu, ki celo vežejo ta zakon na zakon o Slovenskem državnem holdingu, pa to prvo trditev oziroma to prvo načelo takoj zbriše. Kaj pa je v zvezi z nepremičninskim skladom? No, to je stvar, ki smo jo tukaj na svetu SPIZ-a in tudi na skupščini nepremičninskega sklada pokojninsko-invalidskega zavarovanja zelo jasno povedali, namreč, da to seveda ne more iti, ta nepremičninski sklad nima kaj iskati v skladu, demografskem skladu, zaradi tega, ker je po eni strani je nepremičninski sklad namenjen aktualnim upokojencem, aktualni starejši generaciji, medtem ko je pa demografski sklad namenjen generaciji, ki bo šele prišla v pokojninska razmerja tamle po letu 2040. Se pravi, ne gre za isto interesno področje, to je eno, drugo, kar je, sklad bi moral biti polnjen s premoženjem, ki prinaša dobičke. Medtem ko pa nepremičninski sklad je neprofitno podjetje, ki je namenjeno zagotavljanju primernih bivanjskih razmer za trenutno upokojensko populacijo. Po predlogu zakona pa naj bi šel nepremičninski sklad se celo spojil z sicer profitnim
DSU-jem, ki ima v lasti nepremičnine, vendar so te nepremičnine na trgu, na katerem ta DSU dobiva najemnine z profitno stopnjo, tako da ni to primerljivo in tudi nima nobene skupne točke. Tako da mi temu nasprotujemo, enako nasprotuje tudi sindikat, tako da mislim, da so to stvari, ker smo jih tudi tukaj sprejemali in nihče ni upošteval tega, kar smo mi pravočasno tukaj na SPIZ-u in v skupščini nepremičninskega sklada povedali. Torej to ne sodi v ta demografski... Ne sodi v demografski sklad in mora ostati v lasti SPIZ-a. No, potem so pa seveda še druge stvari, to je naprimer, da bi bilo treba navesti še dodatne, ampak res trajne vire, naprimer del davka na nepremičnine, ko se bo pojavil ta davek, potem demografska izravnava, to je davek na dobiček, ki je namenjen samo polnjenju tega demografskega sklada, potem deleži nekaterih drugih davščin, recimo od iger na srečo in podobni viri, ki so trajni, ki ostajajo še naslednjih tudi 50 let, lahko rečemo. Torej, ZDUS zahteva, da se ta predlog umakne in napiše nov predlog? Ne bi rekla temu umik. Jaz bi rekla, da se v času, ko bojo prišle vse pripombe v javni razpravi do 15. avgusta, lahko tudi kaj pozneje, da se preden zakon pride kot predlog v državni zbor, da ga vlada toliko spremeni, brez amandmajev, ampak z temeljitimi spremembami vsebine zakona, tako da bo dejansko ta naš demografski sklad res neodvisen, avtonomen in da bo imel take vire, ki bodo zagotovili, da bo čez 20-25 let takratna upokojenska populacija imela zanesljiv dodaten vir, ki bo zagotavljal redno usklajevanje pokojnin. Je pa nujno potreben. Zelo nujno potreben in jaz se strinjam tukaj in tudi DESUS, seveda, ne DESUS, ZDUS se strinja s sindikati, da je treba zakon sprejeti do konca tega leta. Konec koncev zamujamo že več kot 2 leti. Hvala lepa. Vaše cenjeno ime in priimek ter funkcija? Breda Pečan, članica sveta Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje Slovenije. Zastopate pa Zvezo društev upokojencev? Zvezo društev upokojencev.